Zaradi dobrega obiska festivala, ki se je v dobrem desetletju utrdil v prostoru, je najstarejša ulica kot osrednje prizorišče postajala že pretesna, zato je selitev glavnega odra k vodnemu stolpu dobra rešitev. Prvič bo festivalsko dogajanje časovno razporejeno skozi dva konca tedna, kar bo gotovo povečalo obisk. Veseli me, da so se tu vključili noter tako od lokalnih pridelovalcev vin, lokalnih pridelovalcev hrane. Prav tako moram reči, da so se vključili tudi naši ljudje, ki so uspeli od Nuše Derende, Primus Kozmosa in pa vsako leto tudi dobimo kakšen zveneče ime, ki nastopa tu in seveda, ki pritegne v naše kraje tam od 20 do 30 tisoč ljudi. Od zvenečih imen letos prihajajo Parni Valjak, Jinx, Alja in Nuša Derenda z gosti, pa tudi Kuhna na ulici obljublja slavna imena. Od Kuhne na ulici si letos ogromno obetamo, sama velika imena prihajajo v Brežice, Janez Bratovž, Hiša Raduha in pa mnogi drugi. Prihajajo na kuhno tudi znani DJ-ji, ki naj zaenkrat ostanejo še skrivnost. Festival spodbuja tudi športni duh. Najbolj pogumni se bodo tudi letos podali na festival Kar peš, se pravi iz Ljubljane, na več kot 100-kilometrsko pot. Potem bodo lahko najbolj hitri tekli z olimpijcem Primožom Kozmosom. Za zaključek pa kot vsako leto čiliranje, veslanje, kopanje, supanje na Šuderjami.